Živjo, sem Jana Prestošek in spet smo skupaj. V prejšnjem videu sem govorila o čustveni ločitvi in na začetku sem povedala, na kakšen način nas toksična oseba naveže nase, na kakšen način nas naredi dobesedno odvisno od nje. Spremeni naš notranji svet, spremeni naš zemljevid življenja in mi ji verjamemo. Vse manj verjamemo sebi in vse bolj verjamemo njej. Praktično si sploh ne predstavljamo več življenja brez nje, brez njega. Jaz sem povedala in v knjigi in v videih, da se ne bo, narcis se ne bo spremenil, toksična oseba se ne bo spremenila. In edini način, da bo vaše življenje drugačno, je to, da odidete. In tukaj se vse ustavi. Že sama misel na to je nemogoča. Sama misel na to v človeku, v osebi, v ženski ali v moškem vzbudi toliko nekih čustev, ki jih ne znamo niti opredeliti. Samo začutimo, ne, tega ne, jaz tega ne morem. Zakaj ne? Zakaj ne? Je tisti prvi korak, ko se lahko vprašate. Zakaj ne? Nič ne boste še naredili. Ne boste odšli, nobene revolucije ne bo. Ampak kaj je tisto, zaradi česar je meni misel na to tako nemogoča? Pri čustveni ločitvi ne gre za to, da vi fizično odidete. Pri čustveni ločitvi gre za to, da ponovno začutite sebe in da nehate biti čustveno odvisni od druge osebe. Se pravi, ste še vedno, začetek je ta, da ste še vedno v varni coni. Niste, ne boste krivi, ker boste odšli, ampak lahko se vprašate, zakaj je misel na to meni tako težka, tako nemogoča. Ena od stvari je to, da si ne predstavljate življenja brez njega ali brez nje, zato ker takrat, ko je lepo, takrat je tako lepo, da si ne predstavljate biti brez tega. Ne predstavljate si, da vam da katerakoli druga oseba lahko kaj takega. On ali ona je v tistem trenutku vse. Je božanstvo. Več od tega se ne da imeti. Več od tega se ne da čutiti. Bolj od tega se ne da biti povezan. On je druga polovica, ona je druga polovica. In ko to čutimo, je misel na to, da bi to izgubili, nemogoča. Nemogoča. In zdaj kako ven iz tega? Zakaj bi sploh šli stran, če je tako lepo? Zato, ker je na drugi strani tako neskončno težko. In zato, ker je tega, ko je tako lepo, vse manj in manj. Ne delajte revolucije, ampak vprašajte se, kaj je tisto, kar se meni zdi nemogoče, kar mene spravlja v tako grozo, že sama misel. Kaj je tisto, zaradi česar jaz ne morem na to niti pomisliti. In boste prišli do odgovorov, da vas je strah življenja brez njega ali brez nje. Kako boste? Ne obstajate. Čustveno ne obstajate, ker obstajate samo z njim ali njo. Zato, ker narcis zna ljudi narediti odvisne od sebe.
Njegove potrditve, njegove pohvale, njegovo strinjanje potrjuje, da ste vredni. Ampak vi se sami ne znate več odločiti, ker je tako zmešal vrst zemljevid življenja. Vi sami več ne veste, kaj je prav in kaj ne, ker je tako predrugačil vaš kompas. Vi sami se sploh ne znate več odločiti, ne zaupate si, ne zmorete, nimate dovolj poguma, nimate dovolj pameti, nimate dovolj modrosti. In to ni res, ampak to je njemu uspelo vcepiti v vas. Sej, če ne bom z njim, sej kdo me bo pa sploh prenašal, kdo me bo pa sploh maral? Tako nepopolna, ko sem, tako slaba, ko sem, tako karkoli že, samo ne dobra in ustrezna. V dnevih, v mesecih, v letih je on to uspel počasi vcepiti. Kapljica za kapljico pada, pada, pada. In jo praktično ne vidite, ampak naenkrat se znajdete na spolzkih tleh in seveda treščite, kot ste dolgi in široki in se ne morete več pobrati. In kako se pobrati zdaj iz teh mokrih spolzkih tal, bi vam jaz rada danes povedala. Na ta način, da v afektu odidete, predno ste čustveno pripravljeni, ni pravi način. Takoj odidete takrat, če ste življenjsko ogroženi. Drugače pa si vzemite čas, če ste toliko časa že preživeli v takšnih težkih okoliščinah. Potem si vzemite čas, da se najprej notranje okrepite. In kaj pomeni ta, kako se notranje okrepimo? Najprej začnemo z vprašanji, najprej poskušamo razumeti, ne njega, razumeti, kako se mi počutimo, kako se jaz počutim. Vprašajte se, kako se jaz počutim. In takrat, ko pridete do odgovorov, da niste vredni, da ste krivi, da se premalo potrudite, da brez njega ali brez nje ne morete, si lahko razumsko poveste, to ni res. To ni res. Jaz se zdaj le tako čutim. Vendar lahko ta čustva spremenim, zato ker jaz sem bila včasih drugačna. Jaz sem včasih zmogla. Meni se kaj takega v življenju še ni zgodilo. Jaz sem na vseh drugih področjih. Sem bolj samostojna, sem bolj suverena, sem bolj močna, sem bolj odločna. Pa tudi, če na drugih življenjskih področjih niste več ali pa niste bili nikoli, je ta moč v vas. In ko si boste rekli ta stavek, jaz sem močna, nekje globoko sem močna, boste začutili drugače in temu se reče notranji konflikt. Se pravi, razlika med tem, kaj mi mislimo in tem, kaj mi čutimo. In res je, da mi z mislimi, z razumom, čustev ne moremo spremeniti. Ampak tisti prvi korak pa je, da mi razumsko nekaj želimo spremeniti. Notranji boj bo lahko potekal nekaj časa. In ko vi začutite to neskladje med tem, kaj vi mislite in tem, kaj vi čutite, takrat se lahko vprašate, kje je ta notranja oseba, ta moj notranji jaz, ki tako čuti. In to je notranji otrok. Notranji otrok je to, kar se nam je v preteklosti zgodilo, je oblika naših čustev. Je oblika tega, kar mi doživljamo
kar mi čutimo sami o sebi, kako mi doživljamo svet. Delo z notranjim otrokom je zelo učinkovito, zato ker na ta način mi tisto čustvo, ki je zelo boleče, ki je zelo težko, ki je zelo karkoli že, ki mu ne verjamemo, lahko to čustvo spremenimo. Ne takoj, ne v eni minuti. Ampak, ko delamo z notranjim otrokom, moramo najprej poskrbeti, da je naš notranji otrok nekje na varnem. Jaz ne bi zdaj šla v teorijo in v prakso, kako naredimo delo z notranjim otrokom, zato ker je to opisano v knjigi Čarobni odnos. So YouTube posnetki, je opisano na moji spletni strani. In kar bi vam rada povedala je to, da z notranjim otrokom lahko spremenite tisto čutenje. Lahko odpravite nemir, odpravite krivdo. Ampak da do tega pridemo, se moramo mi razumsko vprašati. Se pravi, je kombinacija razuma in kombinacija čustev. Lahko podvomite, kaj če nima prav, kar mi govori. A si jaz sploh upam podvomiti v to, da nima prav? Kaj jaz čutim, ko sem ob njem? Kaj čutim, ko bo prišel domov? Kaj čutim, ko ne vem, kje je, ko ne vem, kdaj se bo oglasil? Kaj čutim, če si predstavljam, da bo najine veze konec, da bo najinega zakona konec? In pri tem delu z notranjim otrokom ne delamo revolucije, ampak gremo postopoma, toliko, kolikor vsaka oseba posebej zmore. In to jaz delam na osebnih svetovanjih, da ne delamo po nekem programu, vnaprej določenem programu. Ti moraš do te in te, tega dneva ali pa do te in te ure to in to osvojiti. Ne, ker tako ne gre, ker smo si preveč različni. Ker imate nekateri ene stvari preveč, enega čustva, dolžnosti, krivde. Drugi imajo preveč strahu, tretji imajo nekaj druzga. Ampak z notranjim otrokom te stvari postajajo vse manjše in manjše. In tako gremo lahko naprej. V varni coni si lahko rečete, ok, nič ne bom naredila, ampak kako bi bilo meni, če bi se jaz drugače počutila? Kako bi bilo meni, če bi jaz čutila notranjo moč? Kje je tista moja notranja moč? Kje je tista oseba v meni, ki je tako nemočna? In poskrbimo za njo. In poskrbimo za vseh milijon teh oseb, ki so še v nas. Vem, da se zdaj tole grozno čudno, glasno čudno sliši. Ampak na ta način mi začnemo v varnem območju, na varen način spoznavati sebe in tolažiti in pozdraviti in zaceliti tiste notranje čustvene rane iz preteklosti. Ker če mi dokler tega ne naredimo, potem je rana vse večja in večja in večja. Ker je ne moremo zaceliti, ker nimamo mehanizma, ker če nič ne naredimo, se samo od sebe ne zaceli. Pravijo, da čas celi rane. Čas v bistvu ne celi ran. Čas poskrbi, da te rane poniknejo globoko. In ko pride sprožilec in ko spet popraska po tej rani, ta rana ponovno zaboli. In čakamo in hočemo, da bo nekdo drug
pozdravil te rane, zacelil te rane, pa jih ne more. Nažalost je tako, da nas nobena oseba druga ne more rešiti. Včasih pride do iluzije, takrat, ko se imamo z osebo, z nekom lepo in se počutimo dobro in teh ran ne čutimo več. Res, imamo se fantastično, imamo se dobro, smo brez skrbi, res je lepo. Ampak takoj, ko to lepo mine, ko pridemo samo v normalo, te rane pridejo na dan in spet zaboli. In tako potem ljudje gredo v pozitivo, v aktivnost, samo zato, da nimajo časa, da bi te rane prišle na dan. In morajo skrbeti, da so skozi pozitivni, da so skozi aktivni, zato, da se izognejo temu, da bi te rane prišle na dan. Ampak takoj, ko pridejo v stik z neko osebo, lahko ta oseba sproži te rane in bo bolečina enaka, če ne bo še hujša. In če se vrnem zdaj na začetek, kaj pomeni čustvena ločitev? Čustvena ločitev pomeni, da začnemo celiti te rane. Te rane neustreznosti, nevrednosti, krivde, dolžnosti, odgovornosti, sramu, slabe samopodobe. In to naredimo z notranjim otrokom. Proces je enostaven in gre na način vizualizacije. Proces je tako enostaven, da ljudje na začetku tega niti ne razumejo in ne vzamejo resno. Ampak šele, ko vidijo spremembe v sebi, ko vidijo spremembe v čutenju, v dojemanju dogodkov drugih ljudi, takrat rečejo, pa sej to ne morem verjeti, to je res. Zakaj je slika tako pomembna? Zakaj je predstava tako pomembna? Zaradi tega, ker mi imamo spomine in spomini so slike. Mi imamo sedanjost in mi vse to vidimo. In kako mi rečemo o prihodnosti? Rečemo, da si slikamo prihodnost. Kje se vidiš čez 5 let, je vprašanje. Kje se vidiš? Se pravi, gre za sliko. Ampak ker je zunanjih impulzov, vid, sluh, von, tolik velik, se to dogaja v našem nezavednem in mi tega jasno pred očmi ne vidimo. Samo za to gre. Drugače pa vse v sliki, celo naše življenje poteka v sliki, v predstavi. In zaradi tega je to delo s predstavo, sliko, s vizualizacijo tako uspešno. Gremo še enkrat na začetek. Se pravi, prva misel, kako bi bilo, če bi se jaz čustveno ločila od njega ali nje, se bo najprej sprožil nek strah ali neka groza. Ampak nič še niste naredili. Torej lahko nadaljujete. Zakaj je mene groza? Česa se bojim? Se bojim njegove reakcije? Se bojim, da bom zgubila vse to lepo, kar imam vsaj na trenutke? Se bojim, kako bom finančno zmogla? Kaj bo z otroki? Ko pridemo mi do teh strahov, ko pridemo do teh odgovorov, ne do popolnih odgovorov, ni treba priti do popolnih odgovorov, do delnih. Lahko to predelamo z notranjim otrokom. Takrat, ko ponovno on začne govoriti, da ste slabi, da niste ustrezni, da ste krivi, da se ne potrudite, da boste vse uničili, da karkoli že, takrat si vi lahko rečete, se odmaknete en korak nazaj in si rečete, to ni moje, to je njegovo. To ni moje,
to on mene samo prepričuje. In ne bo vam uspelo vedno. In ni treba, da vam vedno uspe. Ni treba iskati popolnost. Ni treba iskati to, da če ste se odločili, da boste zdaj nekaj naredili zase, da ne sme biti nobenega zdrsa. Zato, ker vas bo ujel in boste spet zdrseni, spet boste začeli premišljavati, joj, pa se sem bila res preveč sitna, joj, se sem res rinila vanga, joj, se bi ga mogla pustiti pri miru, ki je utruden, joj, se bi mogla skuhati drugače, joj, se bi se mogla bolj potruditi. Nič hudega. Važno je, da imate vi v glavi, aha, spet sem začela tako razmišljati, kaj če bi jaz to pogledala na drug način. Kje je tista oseba v meni, ki tega trenutno ne zmore? In to predelate z notranjim otrokom. Da ste na varnem, da ste vredni, da niste krivi. To niso afirmacije. Afirmacije so stavki, ki si jih mi ponavljamo v glavi. Vredna sem, lepa sem, sposobna sem, zdrava sem, čudovita sem, kraljica sem, karkoli že. In ko si te stavke ponavljate v glavi, čutite, da temu ni tako. In to je notranji konflikt. In pri notranjem konfliktu, notranji konflikt razrešimo tako, da si predstavljamo to osebo v nas. To, kar smo mi, to, kar mi čutimo. In to potem neutraliziramo, predelamo, odstranimo z notranjim otrokom. In potem imamo novo stopnico in potem gremo lahko na naslednjo stopnico. Torej, vi lahko živite z narcisom. Nič niste še naredili, ampak začnite se ukvarjati s sabo. Kaj jaz čutim? Česa me je strah? Zakaj mislim, da sem jaz tako kriva? Zakaj čutim, da sem jaz tako kriva? Ali bi enako, kot mislim o sebi, mislila o svoji najboljši prijateljici, če bi se ji to dogajalo? To je super pomagalo, da svoje stiske, svoje težave prenesete na drugo osebo, ki vam je blizu in se vprašate, če bi tudi o njej mislili tako slabo. In če je odgovor različen, se pravi, če je za vas odgovor, ja, sem slaba, nisem ustrezna, jaz si to zaslužim. In če je za prijateljico odgovor, ne, ni slaba, ni kriva, ne zasluži si tega, potem je ta odgovor pravilen. Potem se lahko vprašate, zakaj je za njo odgovor drugačen kot zame? Kaj je v meni, da jaz čutim, da si tega ne zaslužim? In takrat naredite predstavo in takrat to lahko predelate. In na ta način boste počasi se čustveno odmaknili od njegovih besed, od njegovih dejanj, ne bodo se vas tako močno več dotaknili. Se pravi, ne bo več širil vaše čustvene rane. In to čustveno rano boste vi začeli z notranjim otrokom počasi celiti. In na ven se ne bo še nič posebej spremenilo. Še zmeraj sta skupaj. Še vedno ste v coni, kjer zmorete. Ampak spreminjate stvari v sebi. Česa se bojim? Ali sem tako neskončno dolžna njemu pomagati, zanj skrbeti? Kje je tista oseba, ki ima toliko velik dolžnosti? In tako boste prišli korak za korakom, boste prihajali nazaj k sebi. Nemir
je ponavadi ustvarjen, je posledica potem, da se ustvarja v glavi. Premišljujete, razčlenjujete, si razlagate, iščete odgovore. Ja, prav je, da do neke mere razumete, kaj se z njim dogaja. Ampak potem morate enkrat nehati premišljevati o njem in ga nehati reševati, ampak se obrnete vase. Kaj je v meni? Kako jaz čutim? Kaj jaz lahko spremenim? Kako naj se jaz znebim teh strahov in teh skrbi? In tudi to se da narediti. In potem boste bolj mirno spali. In ko boste bolj mirno spali, boste bolj spočiti. Ker vse te čustvene stiske povzročajo nenehen stres. Takrat, ko smo mi v stiski, takrat, ko imamo mi skrbi, ko se ne počutimo dobro, nismo na varnem. In za telo to pomeni, da je treba nekaj narediti in potem se sprožijo stresni mehanizmi. In ko je vseh teh stresnih mehanizmov veliko, ko smo ves čas obremenjeni z adrenalinom, z noradrenalinom in z vsemi drugimi, je telo napeto, ker išče rešitev. In potem ne moremo spati, ker so mišice napete, ker smo preveč razburjeni, ker so v nas še vedno procesi, ki iščejo rešitev. In na to utrujenost potem pridejo še njegove besede, dejanja, ki ranijo. In to je potem na potenco. In ni čudno, da ljudje v takšnih okoliščinah zgubijo sami sebe. Otroci, ki so odraščali v neustreznem, se pravi v toksičnem okolju, kjer je bilo veliko prepirov, veliko tišine, kjer so mogli reševati svoje starše, kjer so mogli skrbeti čustveno za svoje starše, ali pa kjer so jih starši preveč nadzorovali, kjer jim niso verjeli, kjer so jih skozi gnjavili, kjer so jih kregali ali pa ignorirali. Otrok tega ni mogel zgraditi. In to lahko zgradimo potem v odrasli dobi. In ne pomaga stavek, zakaj se meni to dogaja. Ne pomaga. Ne pomaga žrtev, v kateri smo. Ne pomaga niti, če smo napadalec. Pa pri narcisu je vloga napadalca skoraj nemogoča. Pri narcisu čutimo, da smo žrtev. In to žrtev, ko predelamo to občutje, takrat stopimo iz te drame, iz tega kroga, iz tega začaranega kroga ven. In se nas stvari ne dotaknejo več tako močno in ker se nas ne dotaknejo, se ta čustvena rana spet zaceli. In tako se celi iz ure v uro, iz tedna v teden, iz meseca v mesec. In na ta način se mi čustveno ločimo od toksične osebe ali pa od narcisa. Se pravi, ko se nas njegove besede, njegova dejanja ne dotaknejo več tako močno, ko se nehamo truditi njemu ugoditi, zato da bo zadovoljen, zato da bo srečen, zato da bo mir, zato da bomo na varnem. Da ni to naša dolžnost, seveda to naredite do te meje, da se izognete še večji drami, še večjim napadom. Vendar to razliko, da veste, zakaj nekaj delate, ne ker morate, ampak zato, ker se hočete izogniti njegovim napadom. In v tem je razlika. In če hočete vedeti, kdaj ste čustveno ločeni od neke osebe, je to takrat, ko zaprete oči, si v miru predstavljate, kaj čutite, če te osebe
ne bi nikoli več slišali, videli, govorili z njo. Takrat smo mi čustveno ločeni od neke osebe. Zdaj se boste vprašali, kje je tukaj ljubezen. Ljubezen je sestavljeno čustvo. In tudi, če smo od nekoga čustveno ločeni, ga imamo lahko še vedno radi. Govorimo o čustveni ločitvi v sebi. Čustvena ločitev ne pomeni, da nekoga nimamo radi. Čustvena ločitev pomeni, da od nekoga nismo odvisni. Da on ali ona ne predstavlja, ali mi obstajamo ali ne obstajamo. Ali bomo zmogli ali ne bomo zmogli. To je čustvena ločitev. In varna navezanost ni odvisna navezanost. Varna navezanost je, ko sva jaz in on, dve celoti, ki sta skupaj zato, ker se imava rada, ampak hkrati lahko živiva vsak posebej. In skupaj sva zato, ker hočeva biti, ne pa zato, ker ne moreva živeti narazen. Skupaj sva zato, ker ceniva stvari, ki so drug v drugem, ker se podpirava, ker nama je lepo skupaj, ker nama je lažje skupaj, ker doživljava prijetna občutja drug ob drugem. In to ne samo nek kratek čas, kjer sva varna drug ob drugem. In to je tisti zdrav odnos. Ne pa, jaz ne morem živeti brez tebe, jaz ne morem živeti brez njega. In to je odvisnost. In čustvena ločitev ne pomeni, še enkrat bom povdarila, ne pomeni, da nekoga nimamo radi. Pomeni pa, da nismo več odvisni od njega. Zdaj boste nekateri rekli, da to ni ljubezen. Ljubezen je za vsakega posameznika mal drugačna. In jaz ne pravim, da morate vi zdaj, da je moja razlaga ljubezni edina pravilna in ustrezna za vse ljudi. Absolutno ne. In tudi nič ni narobe, če smo mal odvisni drug od drugega. Ampak zelo narobe je, če si enostavno ne predstavljamo življenja brez neke osebe, kljub temu, da ta oseba z nami ravna tako, da dobesedno tonemo, izgubljamo sami sebe, izgubljamo svojo notranjo moč, svojo dobro samopodobo. Se pravi, da izgubljamo tla pod nogami. V knjigi Čarobni odnos in toksična oseba in jaz sem opisala te stvari, o katerih sem jaz zdaj govorila. Ta proces, kako ponovno pridemo sami k sebi in vzroke, zakaj se je sploh zgodilo, da smo v situaciji, v kakršni smo trenutno. Lahko jih naročite na moji spletni strani. Naročite se na YouTube kanal. Na moji spletni strani je zelo velik vsebin na to temo, kako si pomagati, kako spoznati sebe, kaj je pravzaprav vizualizacija, kako delamo z notranjim otrokom. Lahko se odločite za osebno svetovanje, to, kar sem jaz na začetku govorila, da vas popeljem čez vse te procese, da vas naučim, da skupaj predelamo najtežje in potem boste videli, kako naprej.
Imejte se radi, poskrbite zase, vredni ste, res ste vredni in verjemite mi, da je v vas zelo velika notranja moč, samo je zakopana pod vso šaro. In zdaj to šaro počasi odmečite stran in vaše življenje bo precej drugačno. Imejte se radi, srečno.